Danes je 1. februarska nedelja in dobrodošli v našem muzeju to popoldne, kjer se bomo malo igrali, malo poslušali, malo igrali. David Kožuh iz Goriškega muzeja, v bistvu vodja te celotne zgodbe za razstave Igračeva mladosti in seveda v vsakem muzeju, kjer te igrače gostujejo, se pridruži tudi vsaj en član ekipe muzeja. Pri nas je bil to Boštjan Kolar, pomagala mu je tudi Stanka, Globovič, ki je žal ni, tudi drugi smo kaj komentirali, ampak najpomembnejši je bil pa Boštjan. Tako da evo, pozdrav obema in dam to našo publiko vam v roke, izvolite. Hvala Lenka, lep pozdrav vsem še v mojem imenu. Ta razstava je potujoča razstava, nikoli ni enaka, tako da če boste šli na naslednjo edicijo, ki bo letos v Portorožu, določene stvari bodo enake, določene stvari bodo drugačne, nove. Kar se je ohranilo že od prve razstave, se pravi 2016 je bila prva razstava odprta na Goriškem v Solkanu, je osnovni koncept tega, kar razstavljamo. Tisto, kar je mogoče najpomembnejše, si boste čisto na koncu sami pogledali, je v predprostoru, se pravi igrače, ki pripovedujejo, ki imajo zgodbe, ki pripovedujejo v prvi osebi, zgodbe, ki so lahko zelo žalostne, lahko so tudi zabavne, lahko so neverjetne. S tem hočemo povedati, da igrače niso kar eni predmeti in da seveda sodijo v muzej in da sodijo v muzej, ker imajo tako močno nosilno zgodbo lahko. Zdaj, ta osnovni koncept, tukaj smo spet malo prilagodili glede na prostor. Stvari, ki jih predstavljamo, se lahko bi si tudi še sami malo prebrali, ampak v glavnem namizne igre, ki seveda jih ima vsak doma, ampak se spreminjajo, se dopolnjujejo, nekatere grejo z mode, neke nove se ustvarjajo. Zdaj bom prav na začetku samo orisal, kaj imamo, pa bomo šli pa moč od vitrine do vitrine. Potem imamo konstrukcijske igrače in kocke. Smo ugotovili že pri prvi razstavi do tega res veliko in se je tudi razvijalo skozi čas, materiali so se spreminjali in podobno. Potem imamo na sredini fantovske in dekliške igre, s tem, da v vsaki vitrini, v tistem delu, ki gleda proti drugi, so tako imenovane, rečemo, neutralne, se pravi igrače iz tiste rane mladosti, s katerimi so se igrali in fantje in deklice. Vedno pa tudi poudarjamo, da ta delitev je bolj delitev, ki nam jo vsilijo trgovine, da mora biti modra barva za fante pa roza za deklice, ampak da v resnici, če je nek fant odraščal s samimi deklicami, je lahko prevlačil barbike, in če je ta deklica recimo odraščala s samimi fanti, pa se je igrala fantovske igre z avtomobilčki in podobno, tako da je ta delitev bolj umetna. Potem imamo zelo stare igrače, to je sta vitrina tam zadaj, smo pa skupaj pogledali in večji pomen smo dali tukaj ročno izdelanim igračem in igram, so vse tiste vitrine tam zadaj, zato ker so to tudi tiste prve igrače, ko ni bilo denarja za kupovati igrače pred več kot 60 leti, ampak so bili mojstri doma. V našem konkretnem primeru Solkan je znam po mizarjih recimo, ampak v bistvu vsak kraj, vsaka lokacija, kjer smo gostovali, smo ugotovili, da so bili neki lokalni mojstri, ki so seveda obvladali toliko orodje, da so svojim vnukom, nečakom, otrokom delali igrače. Zadnji kotiček je namenjen videoigram, ne toliko, da bi to spodbujali, da je to nekaj najboljšega, ampak predvsem, da bi pokazali, kako se je v preteklosti videoigre igralo v množici. Dva sta igrala, 5 jih je čakalo, da bi prišli na vrsto, medtem so se pogovarjali, igrali kaj drugega, družili, se pravi neko druženje tudi pri videoigrah. Tako da, to je zdaj en tak kratek oris. Zdaj, če bi šli pa prav od začetka, jaz tukaj vedno poudarim vsaj par iger, ki se mi zdijo zelo pomembne. Prva ekonomska igra, ki jo še vedno poznate kot Monopoly. Tle je zanimiv ta jugoslovanski Monopoly, kjer so bile lokacije iz vseh delov bivše države in kjer so se vedno pohecali, vedno so si vsi želeli Bled in Bohinj, ker je bil največ vreden. Vse te lokacije takoj po štartu niso bile zanimive, pa so bile slučajno iz naših južnih sosed. Monopoly se je skozi čas spremenil in
Ena izmed iger, iz katere, ki je izhajala iz Monopoly, je igra Katan. Tisti, verjetno poznate Katan? Imate doma? Ja? Nekateri ja, nekateri ne. Katan je najbolj prodajana igra vseh časov menda, mislim, da iz leta 96. Osnova je še vedno ekonomija, se pravi trgovanje, ampak ne več z denarjem, ampak tako, da si surovine izmenjuješ. In zato je zanimiva, ker je v bistvu namenjena lahko tudi s tem malo mlajšim, ki ne potrebujejo matematičnega znanja. Po pa so že seveda še cel kup dodatkov. Tle imamo še od tistih zelo poznanih Človek ne jezi se. Tukaj so že plastične figurice, nekateri prve edicije imajo keramične figurice, razne igre s kartami, šah, ampak če pogledate, ta šah je malo drugačen, ne? Pa bom vprašal otroke, kaj imajo čudnega te figurice od šaha? A imajo kaj čudnega? Unete črne, kaj imajo črne na vrhu? A imajo nekaj na vrhu? Tak žebliček? Eno kovinsko glavico imajo. To je šah za slepe. S tem, ko imajo figurice na vrhu kovino, slepi čutijo, da je to črna figura. Figure so tudi med sabo tako različne, da ni mogoče ali pa težko, da bi jih zamenjali. In plošča ima luknjice. Sprav, vse figurice imajo spodaj en tak majhen mozniček, da ko premakneš, zatakneš figuro in če pogledate malo strani, je videti, da temnejša polja so malenkost višja kot bela. Tako da, dokazano, slepa oseba lahko premaga v šahu tudi videčo brez težav. In sicer te črne figurice imajo tisti, ki oblegajo igrati, ker ponovadi sta to dva igralca, na eni strani tisti, ki igra oblega. V originalu bi naj imel ta 24 figuric, na drugi strani pa tisti, ki brani samo 5 figurice. In je poteka dvoje med njimi. In pač tisti, ki ostane brez figur, tisti so dobili. Tukaj imamo Chalet Costruzioni, Chalet Montane Costruzioni, se pravi ena italijanska kopija, ki pa ni bila uspešna. Težava je bila, da to plastiko niso uspeli skopirati, sestavo plastike. Ali se ta plastika ni dala več ločiti na enostaven način, je bilo treba s kuhinjskim nožem jo fizično ločevati, ali pa v tem primeru to vse razpade. Ko ti primeš zgornji del te stavbe, to vse razpade. Tako da jim ni uspelo kopirati, no, mogoče do nedavnega, zdaj mislim, da so Kitajci že kar dobro napredovali, da se marsikaj dobi kot kopija Lego in da funkcionira. Pa recimo mehanotehnika, kovinske konstrukcijske igrače po vzoru Mekan iz angleške. Kar je zanimivo in to tudi podarjeno, ta pločevina za te igrače je bivša ladja Rex. Ste že daj slišali, da se reče na Rexu med Koprom in Izolo? Tam je bila parkirana italijanska, v bistvu čezoceanka. V principu vse se že vidi, da konkretno imamo predhodnik fliperja, oziroma nekaj podobnega fliperju. Ta je bila položena praktično na mizi, malce pod kotom, tako da ko si ročno spustil kugelco stle dol, se je zakotalila in odvisno od hitrosti, s katero si ti ročno spustil to kugelco, si štel pol točke. Se pravi, predhodnik fliperja. Tako je zraven, je bila pa že navzmet, se pravi, si kugelco izstrelil. Je že naslednji korak. Ravno tako Marijance. In to so bile, vse tako so mi pripovedovali, v kakšnih vaških lokalih, tukaj je bil pol kakšen igralni avtomat ali pa biljard, kasneje so imeli take Marijance. Konkretno tale prihaja iz ene gostilne v Vipavski dolini, ta druga nam je pa donirala ena gospa ob razstavi, pa se jo klicali Marica. Ne Marijanca, Marica, ima tudi gravirano Marica. Je, ne? To je zato, da lahko slabovidni igrajo to igro. Spet je namenjena slepim slabovidnim, čuti se seveda lukence, čuti se med te črte v bistvu in se igra to igro, pastirsko igro, ki je stara okvirno okrog 1000 let. Osnova, ne, seveda, ne. Pol je pa ena študentka, v bistvu se učila prilagajati za slepe in slabovidne, naredila eno podobno kopijo za diplomsko nalogo in naš restaurator je naredil tako mizico, da potuje zdaj po razstavah. Viške igrače, najprej tole plastično račko, potem je naše še, večkrat ga pogledam, plastična račka, ja,
tale šolarček s torbo in pa tale punčka črnka. Potem imamo te male figurice, no in potem so igrače, s katerimi so poskušali na nek način vzgajati deklice za gospodinjska opravila. Na prejšnjih edicijah razstave smo imeli še kalnik, pa kalno desko, pa plastični pralni stroj na baterije, v katerem se lahko opravljene par štufov. Tako da v bistvu cel kup teh igrač, ki so na nek način poskušali vzgajati deklice za gospodinjska opravila, medtem ko pri fantih ni nič od tega. Fantje so bili pa vedno cel čas samo v akciji, se pravi vozila, pištole, zdaj tle konkretno pištole oziroma puške bomo videli potem pri ročnih, ampak ena sama akcija. No in zanimivo tudi te gumijaste figure, ki so tukaj na nek način kot nevtralne, tukaj smo dali na kup vse, kar je od Walt Disneyja. Walt Disney je dal licenco za izdelovanje figur dvema podjetjema iz naše okolice. Ena bliže Brežicam, Biserka Zagreb. Tako da, če imate doma gumijaste figure in če pogledate zadaj na zadnjico ali pa na hrbet od te figure, če piše ART kot artikel pa številka, to je Biserka Zagreb. Drugo podjetje, ki je imelo licenco tudi že od konca 60-ih, je bilo pa podjetje Ledra iz Vidma, se pravi Furlanija v Italiji, bliže nam. Tam je pa tak slonček vgraviran zadaj. In te dve sta edini dve, ki sta imeli licenco, če pa original Walt Disney, pa seveda tudi zbirateljskega vidika oziroma vrednosti pa precej več vredna. Tehnika tudi, ampak pred mehanotehniko pa vzhodna Nemčija in pa Sovjetska zveza. Tako da v bistvu vzhod na nek način je bil sinonim za plehnatne igrače. Širili po vseh slovenskih muzejih, ki so zdaj sodelovali, smo se omejili, da je vsaj 50 let staro, že v Postojni smo to na prvem gostovanju. Tukaj se vidi, kako se material spreminja. Če pogledate to gumijo tega gumijastega deklico, recimo, je že videti gumo, da je res stara. Tista punčka zadaj ima celo porcelanasto glavo. In zdaj tisti klobuček, ne vem, ali videti zadnje strani, tisti klobuček skriva, da ima v glavi luknjo, ker je tudi zgodba povezana. Gospa, ki je bila lastnica tiste punčke, je skrbno varovala od otroštva do praktično svojih približno 70 let. Potem je pa prišla tako, je rekla sama sosedov mulj in je med igro zapasal punčko v zid in naredil luknjo v glavi. Ki izhaja iz Bezejskega. Mislim, da je tam dedek naredil to igračo za svojega vnuka. Tam je 80 let 20. stoletja, tale mala zibelka, tale manjša zibelka in pa tale konjiček v njej. Ti dve igrači sta pa tudi tam iz druge polovice 20. stoletja. Ne vemo točno odkot, ampak iz Posavja, to vemo zagotovo. No, lahko bi ugibali, odkot prihaja nakovalo. Sodelovali smo z Radoveljco, se pravi eno izmed gostovanj te razstave je bila Kropa, sedež kovaštva, tako da tam so imeli take igrače. No, tukaj so dve Marjanci, oziroma ena vrtavka, ena Marjanca. Marjanca je tale, to lahko kupite drugače pa Ribenčanih še vedno. Se pravi vrtavka, kjer igraš s fižolčki ali pa zrni koruze, karkoli bi vzeli. In v bistvu, ko zavrtiš, vsak začne z nekim določenim številom teh fižolčkov. In ko zavrtiš, piše vzemi ena, daj dva, vzemi dva in tako naprej. Komu zmanjkajo, tisti je izgubil. Igrača izhaja iz Posavja in tam je začetka 20. stoletja. Zelo zanimivo, ker vidite dvakrat sta bila konjička tukaj. Če bi bilo priljubljeno. Tukaj recimo med ročno izdelanimi imamo dve igrači iz keramike. Konkretno je to, tako se imenuje, petelinček s piskajočo ritjo, prihaja iz Postojne. Pa še en konjiček, pa pleten medvedek, namesto lišastega medvedka. In pa zanimivo ta gliserček, ki je tudi ročno delo, kar je pa očitno gospod, ki je to izdeloval do kupu, je bil samo motor zadaj. In očitno je bilo to v uporabi. Muzejev, se pravi, niso povsem enakovredni ostalim muzejem, ampak kar se tiče hrambe stvari, hranijo pa stvari, ki so izjemne
vrednosti. Konkretno iz njihovega muzeja smo si sposodili določene konzole iz tako imenovane prve, druge in tretje generacije, oziroma predvsem iz tretje generacije konzol. Tisti, ki ste malo starejši, se mogoče spominjate Spectruma oziroma Commodorja. Bila sta konkurenta na trgu v 80-ih in oba sta delovala na zelo poseben način. Delovala sta praktično s pomočjo kasetnika. A se kdo od vas spomni tistega zvoka? Kakšen zvok je bil, ko se je nalagalo? Tak čuden, ne tečen, ne? Ampak brez tega ni šlo. Se pravi, na kaseti, tukaj konkretno je ena kaseta za Spektrum, na kaseti je bila posneta igra, igro si predvajal v kasetniku, tam je tudi od Commodorja, ja, konkretno seveda priključeno na televizor in po enem času, recimo minuta, dveh tega nalaganja, če si imel srečo, se je igrica naložila. Če nisi imel srečo, pomeni, da si moral ročno iti popravljati kasetnik, ker se je glava zmaknila in si imel obvezno izvijač, s katerim si naravnal to glavo. To si pa videl po teh črtah na televiziji, da praktično se nalaga pravilno. To se preizkusi. Evo, izvoli, kaj pridi. Zdaj vam bom dal najprej za preizkusiti malo. Evo, pa vam dam malo večji, malo večji loparček. Zavrteti moraš, evo ga. Pa čak, dam malo bolj počasno žogo. To se vse dalo štimati. Velikost loparja, hitrost žoge, kot. Evo, zdaj pa že gre. Že gre. Malo se skriva vsako toliko, ne? Ta igra se imenuje Pong in je bila, ko je bila narejena, ustavljena v te igralne avtomate. Tisti, ki ste gledali kakšne filme, ki kažejo 80. leta, veste, da so imeli cele, v bistvu, pa tudi ob morju so imeli seveda, tudi na Hrvaškem so imeli cele te hiške, kjer not so bili vsi ti igralni avtomati, si vstavil žeton ali pa kovanec in si igral.